Pozdravljeni in dobrodošli v 48. epizodi. Kanal je dosegel 300 subscriberjev, tako da najprej hvala lepa vsem, zakon, legende. Potem pa bomo začeli epizodo z imeni oziroma z shoutouti. Spet so mi trije youtuberi rekli, če jih lahko omenim, tako da jih omenjam tule. In sicer John P. Slow, Žan Petrič in Mihec. Evo ga. Tule imate, upam, da vam pomaga, veliko sreče na YouTube in seveda v resničnem življenju. Zdaj pa gremo končno ta labirint narediti, da dobimo še te zadnje tri artefakte, ko jih rabimo. Zraven imamo kup enih stvari, ko sem jih tule že na Griffina naložil, rabili bomo, prvo bomo poslo postavili tam, če slučajno umremo, pa pa imamo te climbing pike, cepine za plezat, ekstra oklep, imamo te... Pa so kormorane na rami, ko bomo rabili enega, imamo ene par ekstra jih. Imamo flamethrower, flamethrower ammo, pa podobne zadeve, tako da najboljš, da se kar lotimo zdaj tega labirinta končno. Evo, smo v poščavi, smo tlele, če koga zanima na tele lokaciji, tle bomo najdeli vhod v to... V ta labirint, v to jamo. Najdi ga bomo pa točno tule. Tak da bomo tule eno poslo postavili. Pa Griffina bomo tle postili. Poslo mu tam negar malo višji postavili, točno zaradi tega. Da ne bojo Griffina pojedli od zunih ta čas, ko bomo mi noter. Upam, da ne bojo sem prišli. Se pravi, posla imamo. Griffina imamo tule, ko bo dal še za vsak slučaj malo višji. Takle, zdaj pa mislim, da najboljš, da kar gremo v jamo. Se pravi, vhod je tule. Na sebi pa imamo ful stvari, ko jih morabili. Imamo tudi vodo med drugim sabo, ekstra armor. In stvari rabili bomo pa tudi... bakle, ker bo tema. Tako da gremo. Začne se pa tule labirint, takoj past. Ko te lahko, meni se zdi, da kar ubije, če te pikne. Tak da, gremo noter. Takle pa bomo pritisnali tale gumb. Bomo pa šli tu čez. Zdaj mogli tule čez prideti nekot, pa tamle un gumb pritisnati. Takle, pa nazaj. Pa nazaj tle, ko smo pršli. Pa gremo tu naprej, pa semle, pa bomo stisnali tale gumb. Ah. Pa bomo zdaj stisnali še tale gumb. Pol bomo pa... Probali tule gor nekot prijet, če bo šlo, če ne bomo climbing pikse uporabili. Takle, pa tule, pa tule, pa tule gor. Glavnem ja, tamle gor. O ne, tema. Pa tamle čez, pa tamle do une škatlice, okej. Najboljš, da gremo kar tule. Pa imamo tule en gumb, bomo dali baklo ven spet. Takle, zdaj pa se ene vrate nam odprejo nek. Evo ga, odprle so se tele vrate. Bomo tule dol skočili.
Wow, okej, okay, zaprla se nam je, tako da bomo mogli hiter iti. Bomo dol gor si še, pa dalo za vsak slučaj. Takle. Pa gremo še enkrat pritisnati tisti gumb, pa hiter skoči dol. Okej, okay, bakla, gumb, pa gremo hiter. Tole se odpira, skočimo dol, pa dalo za vsak slučaj. In smo v naslednjem, v naslednji sobi. Zdaj pa tlele naprej bo en težek del, tam se odpirajo vrate. Ampak, če se dotaknem kjerkoli od teh kipov, začnem goret, plus tega, da moram tule en gumb najdit, ga pritisnat. Pa hiteri čez une naslednje vrate, preden se mi zaprejo. S tem, da se ne smemo stati, ker bom začel goret, zdaj pa upam, da bom prav čas pršel. Zadih so se zaprle vrate. Okay, tole nam je ratal. Zdaj pa tle, v tej jami je pol nekih pasti in vsega, tako da moramo ekstra paziti, kam stopimo. Lahko pogledamo, če grappling hooki delajo tle noter. Ne, ne delajo, okej, okay, se mi je zdel. Tak da, gremo tule stisnat tale gumb. Opa, bomo probali tule čez nekot prijet. Pa upa, da ne pademo dol. Mogoče nam uspe brez climbing peakov. Bomo probali. Okay. Oh, naj! Ok, padli smo, ni panike, bomo šli tule peš. Poglejmo, če je tule noter kaj pametnega. Anklio saddle blueprint, pa pištola, ajde. Zdaj bomo šli tule gor, kar s climbing peaki. Takle, zdaj pa bomo pritisnali tale gumb, ampak tule od spredjih bojo pa živali, tako da bomo pazljivi in probali ne umreti. Ok, ne vidim nobenega netopirja še zaenkrat. O, ok, že slišim. Oj, oj, ni jih manj. Oj, oj. Smo netopirje. Zdaj pa bomo šli tule čez, brez da karkoli stisnemo, se mi zdi. A, stena. Bomo pritisnali tale gumb. Ok, zdaj pa tole na sredini, če probam pobrat, me bojo strelale neke zadeve, tako da raj ne bom. Bomo pa tlele pritisnal tale gumb, mislim. Jo, pa se nam tele vrate ofnejo. Pa pridemo do naslednjih dveh gumbov. Stisnal tegale, pa se nam spet ofnejo vrata. Takle bo se spet trije gumbi, bomo pritisnali sredinskega. Se spet odprejo ene vrate. Pa
bomo stisnili tole gumb. Takle bomo se stisnili tole gumb, menda. Pa še ta gumb. Takle pa bomo zdaj stisnili sredinski gumb. Tako, zdaj bojo pa verjetno spet, kako je živali noter. Že slišim kače, vidim še ne. Pa ne vem, tega gumba ne bomo pritisnali. Pa bomo šli malo naprej. Pa bomo pritisnali tale gumb. Pa se tule ofnejo vrate. No, mri. Zdaj pa bomo še enkrat stisnili tale gumb. Noter. Ok. Ok, pa prijemo do neke lukne. Bomo šli zdaj dol po te luknje. Zdaj pa tamle že vidimo prvi artefakt. Tule bo še ena lukna, skozi katero lahko pademo, tako da bomo pazili, da ne pademo. Ok, prvi artefakt. Of the clever. Še dva. Zdaj pa bomo šli tule naprej. Sacrifice little is to gain little. Malo žrtvovati, da dobiš malo. Glavnem ja, tle smo zdaj v tej sobi, kjer bomo mogli našega ptiča žal žrtvovati. Da se nam odprejo ene vrate tule, ne vem točno kire. Vrgo ga bomo pa v tale vodnjak, če ga bomo trofili. Sariči. Hvala za tvoj sacrifice, ni bilo zastojno. Darkness cannot drive out darkness, only light can do that. Tema ne more premagati teme, sam luč lahko naredi to. Slabi prevodi. O. Ok. Pa pridemo semle. Zdaj pa tle je ful tema, plus tega, da bojo ne topiri, tako da še ne vem, kako bomo tole zrihtali. Ja, čista tema. Že čujem ne topirje. No, še umrl. Ok, prvi netopir je umrl. Tamle še vidimo enega. Vidi. O ne, bolezen mi je dal. Ok, umrl. Upam, da bo tale bolezen minila. Kako se dogaja sploh? Health mi gre dol. Še en netopir tamne. Ne.
Ocean, fuck! Okay, ne vidim nobenega netopirja več. Smo spucali vse, zdaj bomo počakali tule, da nam ona bolezen tam ne zgine, ker se nam stamina ne fila ta cajt, pa health nam gre dol. Mislim, da bomo tale gumb mogli pritisnuti. Nam bo uspelo premagati labirint, ali se bomo oči izgubili pa postali hrana za netopirje, boste videli v naslednji epizodi. Ajde! A ja, pa hvala za 300.